Lepo pozdravljeni ob 15. akciji Za srce Afrike. Na začetku smo razmišljali, kaj naj bo jedro te akcije. In seveda smo si želeli, da bi naša akcija prinesla spremembe, trajne spremembe v Afriki, da se bo spremenilo življenje na bolje. In najboljši način, da se stvari spremenijo v prihodnosti, je to, da se usmeriš na otroke in mlade. In na to smo se v tej akciji usmerili. In to je srce Afrike. V teh letih je nastalo mnogo zdravstvenih centrov, veliko stvari smo dogradili, obnovili, šol, vodnjakov in drugih manjših in večjih stvari, ki danes prinašajo lepše življenje v srednji Afriki in pa na Madagaskarju. Tako s tem programom in vsem ostalim, kar je nastal, zdaj zajamemo vsaj 250 tisoč prebivalcev, ki so deležni teh sadov, teh sredstev, ki so prišla iz Slovenije. Delež sredstev je samo 5% glede na celotno pomoč, ki jo v Sloveniji realiziramo. To se pravi, 95% gre za Slovenijo, 5% pa zberemo za Afriko. Ampak to je za Afriko ogromno. Zakaj je to ogromno? Zato, ker imamo v Afriki misionarje, ki znajo to pomnožiti za 3, 4 ali pa 5 iz svojim delom. In ravno misionarji so tisti naši prvi prostovoljci, naši humanitarni delavci, ki so tam iz srcem, dušo in ostanejo tudi tam, pa ne bo vojna, konflikt, neurje, suša, karkoli že je, oni ostajajo z ljudmi. In še nekaj je pomembno, oni najbolj vejo, kakšne so potrebe teh ljudi. Zato, kar prosim gospo Anko Burger, da pride tukaj in nekaj pove o svoji 36-letni izkušnji v Afriki, kaj tam ljudje potrebujejo, kako živijo in predvsem, kako danes živijo, ko razsaja epidemija COVID, ko so še posebne razmere. Hvala. Naj se najprej predstavim. Sem sestra Anka Burger, usmiljenka, in že 36 let misionarka v Afriki. Naša provinca ima skupnosti v Ruandi, Burundiju in Centralnoafriški republiki. No, in tudi sama sem 10 let delovala v Burundiju, ostalih 26 let pa v Ruandi. Trenutno sem v Ruandi na misijonu Musango. No, ta predel je res precej udaljen od mesta, poti so slabe in je na nadmorski višini 2300 metrov. Tu ljudje živijo zelo preprosto in se res trudijo za vsakdani kruh. Ljudje v glavnem živijo le od kmetijstva in imajo veliko možnosti za zaposlitev. So le učitelji, nekaj je zaposlenih v zdravstvenem centru, potem je tam blizu nas tudi ena tovarna za predelovanje čaja in tudi za obdelavo, dobijo tam mladi zaposlitev. Veliko mladih dela, taka čisto navadna dela, tudi če končajo srednjo šolo ali včasih tudi fakultete, ne dobijo dela in potem kdor hoče delati, lahko dobi kakšno zaposlitev, da si zaslužijo za vsakdani kruh. V Ruandi sem delovala na večjih krajih, v Mukungu, potem v bolnici v Nembi in trenutno tu v Musango, kjer je zdravstveni center z vsemi dejavnostmi. Ko sem leta 1985 prišla v Mukungu, lahko rečem, da je bilo življenje popolnoma drugačno, pa tudi način dela. Res se je marsikaj spremenilo. Lahko rečem, da marsikaj je najboljše, nekatere stvari pa so pa tudi nazadovale. V Musango sem že malo več kot 3 leta in v tem času se je marsikaj spremenilo. Lani smo pridobili nove prostore za hospitalizacijo, pa še druge prostore, ki so bili nujno potrebni. Vse to je bilo zgrajeno sredstvi za srce Afrike.
Lahko rečem, da smo veseli, da se je to zgodilo in hkrati ponosni za tako lepe prostore. Bolniki so imeli prej zelo slabe bolniške sobe, če jih lahko sploh tako imenujem. Zdaj pa so bolniške sobe ločene za otroke, za ženske, za moške, pa tudi sobi za infekcijske primere. Poleg tega pa imamo tudi dostojno pralnico, kuhinjo, kjer si bolniki lahko pripravijo hrano, pa tudi več skladišč, kjer lahko hranimo vse, kar pač rabimo za naše delo. Potem so pa tudi prostori, dostojni prostori za administracijo. Res se lahko pohvalim, da je to daleč na okrog najlepša stavba. Delavci v centru, me sestre, pa tudi ljudje, ki prihajajo k nam, so zelo veseli, da jih lahko sprejmemo v lepih prostorih. Vsi pravijo, da ima Slovenija zelo veliko srce. In to je zelo težko izraziti z besedami. Ta zahvala pač ostane v srcu. In ne bo, mislim, nikdar odšla iz naših src. Prostite, izrazom se včasih ne znam dobro izraziti po slovensko. No, ta zadnja leta je bilo zgrajenih precej stvari iz tega sklada za srce Afrike. Najprej porodnišnica Veruzo v Burundiju, osnovna šola v Kigaliju, kjer so bila sredstva tudi iz Ministrstva za zunanje zadeve. Gradi se center za otroke s posebnimi potrebami v Bujumburi, kjer deluje sestra Vesna. Potem so bili ti prostori za hospitalizacijo v Mosango, tudi obnova zdravstvenega centra v Centralnoafriški republiki, pa še ena druga osnovna šola v Yangungo, v Burundiju. No, pa še in še, težko je našteti toliko stvari, ki so bile narejene. Lahko rečem, da odkar prihaja pomoč iz Slovenije, je naše delo bolj kvalitetno in lahko nudimo boljše usluge ljudem. Razmere na podeželju res niso rožnaste, zlasti ljudem primanjkuje zemlja, da bi lahko pridelali dovolj hrane. Ker je tako gosta naseljenost, Ruanda ima namreč skoraj 13 milijonov prebivalcev, je pa tako velika kot naša Slovenija, in zemlje ni dovolj za vse. Družine so številne in ljudje ne pridelajo zadosti hrane. Še vedno je veliko podhranjenosti, pa tudi raznih bolezni zaradi slabe higijene. Podhranjenost je danes nekje sramota za državo in v bistvu na je ne bi bilo, ampak so ti otroci velikrat skriti po hišah, mislim tako, da jih ljudje ne hočejo pokazati, ker so potem včasih tudi kaznovani, če pride do tega, mislim, da so otroci podhranjeni. No, velike posledice so pustili dogodki, ki smo jih doživljali leta 1994. Med ljudmi ni več take solidarnosti in pomoči. To je bilo pred temi dogodki samoumevno, zdaj pa je ta navada izginila nekje. So seveda vedno izjeme. Ko so bili na primer ljudje v bolnici in če nekdo ni imel hrane, če so jim družine prinesle hrano v bolnici, so to vedno delili. Zdaj je pa to včasih zelo težko opazovati, ko nekdo na primer ima stvari in ima hrano, drugi zraven pa samo gleda z velikimi očmi in mu ne pomagajo. No, zato moramo velikrat priskočiti na pomoč tem ljudem.
No, trenutno je največji projekt iz tega sklada Center za otroke za posebne potrebe v Žumbjuri, kjer deluje sestra Vesna. Tudi šolanje je zdaj bolj organizirano, čeprav zelo drago. No, in če pomagaš, da nekdo pride do kruha, se potem tudi to obrestuje. Imeli smo par primerov, da so tisti, ki smo jim pomagali pri študiju, prišli ponuditi pomoč za druge, ki so še v šoli. To se ne zgodi velikokrat, a vedno so izjeme. Seveda vsi ti projekti zahtevajo določen trud in nadzor, a se splača, da se potem pogoji za delo drugačni. Naj omenim še družine, ki si zaslužijo denar za najosnovnejše potrebe z delom za dostojno življenje. Kako lepo je opazovati te ljudi, ki se postavijo na noge, si z majhnimi sredstvi ustvarijo velikokrat nemogoče. Res, ko si sami zaslužijo denar, da lahko plačajo socialno zavarovanje, šolske potrebščine za otroke, hrano, obleko in velikokrat si zgradijo hiše, kupijo kak kos zemlje, se tudi sami počutijo drugače. Veliko jim pomaga tudi to, da skupaj delajo, se družijo in si pomagajo med seboj. Tudi dekleta so se učile šivanja in bil je en projekt, ki je nažalost končan, ker to žene zelo občutijo, kjer je sodelovalo tudi Ministrstvo za zunanje zadeve, tako da so žene dobile, če so prišle 4-krat na pregled med nosečnostjo, obleko, potem pa še eno pleničko iz flanele, ko je bil otrok rojen, ker velikokrat ne prinesejo nobene stvari sabo, ko pridejo na porode. No, še toliko stvari bi lahko naštela, ki prihajajo preko slovenske Karitas. Samo besede zahvale so premalo, a ostaja v srcih ta velika hvaležnost, pa tudi v srcih ljudi in naših sosester. Res iz srca hvala za vso pomoč, ki prihaja iz Slovenije, pa se še naprej toplo priporočamo, kajti to nam zelo olajšuje delo. Hvala. Hvala, gospa sestra. Mi računamo na vas še naprej. Hvala. Ja, res, da je to združeno s precejšnjim trudom, mislim, da se usmerjajo te stvari, ampak se splača in se obrestuje. Ja. Samo še mogoče podvprašanje na kratko. Kako kaj COVID zdaj vpliva na razmero v Afriki? Kako vi to čute in doživljate? Naprimer, ko se je začela pač ta bolezen, ko je bilo deklarirano, se je tudi tam začela karantena, istočasno kot tukaj. Mislim, zaprli so vse šole, cerkve in vse javne prostore, ustavil se je javni promet, mislim, tako da se ni dalo nikamer. In na podeželju so pač ljudje lahko obdelovali zemljo, da so imeli le nekaj na vrtu ali na njivi, da so šli lahko iskati, da so imeli najosnovnejšo hrano. Najtežje pa je bilo v Kigaliju, kjer veliko ljudi živi od preprodajanja, mislim, preprodajajo ali zelenjavo ali druge stvari. In ko je bilo to vse ustavljeno, ko so morali ostati doma, je bilo težko tudi zanje. Mislim, in je država nekaj pomagala, da se je delila hrana. Tudi naše sestre, ki so v Kigaliju, mi imamo namreč tam dve skupnosti, tudi oni so pomagali. No, drugače so pa še zelo strogi ukrepi. Tam ne smeš nikamor brez maske. In ljudje kaznujejo, če so kjerkoli brez maske, tako da morajo za en dan na stadion in morajo tam primer sedeti cel dan na soncu. Mislim, tako da to ni prijetno. No, in so se pa tam tudi znajdeli takoj, da so začeli
po raznih teh delavnicah šivati maske, tako da smo imeli domače maske, ki so bile tam narejene, mislim, kar je bilo vseeno cenejše. In tudi k nam v zdravstveni center nihče ne sme priti brez maske, mislim, tako da imamo na razpolago to maske, da jih lahko kupijo. Ampak je pa na žalost vsaka družina kupila na primer eno masko in si te maske posujejo, ker ni denarja za celo družino, če je tam le 10 članov ali pa še več, mislim, tako da. Zdaj počasi se začenjajo tudi tam odpirati cerkve, šole verjetno še ne bo. Zdaj v septembru so hoteli preiti na star sistem. Tam pri nas je namreč že nekaj let šola začela januarja. Mislim, in so videli, da to ni preveč dober sistem. No, in so hoteli zdaj preiti, ampak verjetno zaradi števila okužb se verjetno šola še ne bo začela, tako da se bo verjetno šolsko leto nadaljevalo v januarju. Hvala, gospa Anka. Hvala. Bomo pa na koncu, ja. Tako da gremo čez. Tako gremo. V tem času smo iz te akcije približno ali pa več kot 2,5 milijona evrov zbrali in namenili za projekte v Afriki. Je pa treba poudariti, da pri tej stvari nam je izjemen partner Ministrstvo za zunanje zadeve. Od leta 2008 smo izvedli 8 projektov, ki smo jih dobili na javnih razpisih. Skoraj 600 tisoč evrov smo prejeli in to je tista pika na i, da lahko naredimo še več, še bolj strokovno. In seveda, po drugi strani je pa tu tudi neka konkretna pomoč, ki prihaja iz Slovenije, ki jo lahko vidimo, ki jo lahko izmerimo, ki jo lahko vedno vidimo, kako to poteka in si seveda želimo še več tega in upamo na sodelovanje tudi v prihodnje in seveda zahvala za vsa ta leta in za vse projekte. Trenutno pa peljemo velik projekt v Ruandi, ki je tudi nekaj novega, sodelujemo tudi s podjetjem, skratka gre čisto za nek nov pristop. Pri tej stvari pa je pomembno to, kar smo začeli od začetka, razvoj. To se pravi nekaj, kar je trajnega, kar se razvija in ljudem ostane. Tako da gospo Natašo Adlešič Barba vabim pred mikrofon iz ministrstva. Zdajte. Dobar dan. Najprej bi se rada zahvalila za vabilo na tiskovno konferenco in tudi za strokovno in redno sodelovanje Slovenske Karitas z Ministrstvom za zunanje zadeve. In ne nazadnje tudi za kakovostne projekte, ki jih Slovenska Karitas izvaja v državah podsaharske Afrike in pa tudi druge. Najprej na začetku mi dovolite, da na kratko predstavim mednarodno razvojno sodelovanje in humanitarno pomoč Republike Slovenije, katerih nacionalni koordinator je Ministrstvo za zunanje zadeve. Pri mednarodnem razvojnem sodelovanju gre za aktivnosti, projekte in programe, ki jih Slovenija podpira v partnerskih državah in s katerim prispeva k bolj uravnoteženemu in pravičnemu svetovnemu razvoju, ter prevzema soodgovornost za odpravo revščine in doseganje trajnostnega razvoja in s tem uresničevanje ciljev agende 2030. Poleg razvojnega sodelovanja pa govorimo tudi o mednarodni humanitarni pomoči, s katero pa izražamo solidarnost s prizadetimi državami in posamezniki, ki se spopadajo z izrednimi razmerami kot posledicami naravnih in drugih nesreč, večjih razsežnosti ali oboroženih spopadov. V lanskem letu so bile to recimo v Afriki poplave v Mozambiku. Z vstopom v Evropsko unijo in pa glede na našo stopnjo gospodarskega razvoja je Slovenija leta 2004 postala donatorica uradne razvojne pomoči. Kot razvita država je tako prevzela del odgovornosti za odpravo revščine
in uravnotežen svetovni razvoj. Zato letno namenja določen odstotek bruto nacionalnega dohodka za uradno razvojno pomoč. V lanskem letu je tako namenila 77,5 milijona evrov, kar je 0,16% bruto nacionalnega dohodka. V prihodnje si bo prizadevala za povečanje uradne razvojne pomoči, saj je to njena odgovornost in mednarodna zaveza. Prednostna geografska področja razvojnega sodelovanja so v skladu z resolucijo Zahodni Balkan, potem Evropsko sosedstvo in pa Podsaharska Afrika. Z resolucijo so določene tudi prednostna vsebinska področja, in sicer prvo je spodbujanje miroljubnih in vključujočih družb s poudarkom na dobrem upravljanju, enakih možnosti, vključno z enakostjo spolov, ter kakovostnem izobraževanju. Drugo pa je boj proti podnebnim spremembam s poudarkom na trajnostnem gospodarjenju z naravnimi in energetskimi viri. Enako spolu ter krepitev vloge in moči žensk ter varovanje okolja sta presečni temi mednarodnega razvojnega sodelovanja. Poleg tega Slovenija namenja pomoč v obliki večstranske oziroma multilateralne in pa dvostranske oziroma bilateralne razvojne pomoči. Približno dve tretjine gre za večstransko pomoč preko različnih mednarodnih institucij, praviloma je to Evropska unija, skupina Svetovne banke in pa organizacije Združenih narodov, približno eno tretjino pa za dvostransko razvojno pomoč in sicer za različne projekte slovenskih nevladnih organizacij, ustanov, ministrstev in namenskih prispevkov preko mednarodnih organizacij, ne nazadnje pa tudi za oprostitev šolnin in štipendij. V Podsaharski Afriki delamo predvsem v državah, ki so manj razvite in večinoma svoje pomoči usmerjamo preko večstranskih kanalov, preko prej že omenjenih Evropske unije, Svetovne banke in Združenih narodov. Na ta način slovenska pomoč doseže te najmanj razvite afriške države, kjer Slovenija ni prisotna svojo diplomatsko mrežo in je zato izvajanje razvojnih in tudi humanitarnih projektov iz različnih razlogov oteženo. Hkrati pa so ravno v teh državah te potrebe največje. V zadnjih desetletjih je tako Slovenija za afriške države na ta način namenila približno 10 milijonov evrov letno. Slovenija pa v državah podsaharske Afrike manjši del sredstev usmerja tudi dvostransko, v zadnjih letih je to približno 500 000 evrov letno, predvsem preko projektov slovenskih nevladnih organizacij in ustanov, z raznimi prispevki ob humanitarnih krizah in pa štipendij za študij študentov iz izbranih afriških držav. Projekti v podsaharski Afriki, ki jih podpira Slovenija, se osredotočajo na ustvarjanje pogojev za dostojno življenje najbolj ranljivih družbenih skupin in sicer na področju varnosti preskrbe s hrano, dostopom do čiste in pitne vode, izboljšanja ekonomskega položaja, pomoči tamkajšnjim beguncem, dostop do izobraževalnih in zdravstvenih storitev. V Afriki trenutno podpiramo nekaj projektov in sicer v Ruandi in Ugandi. V Ruandi se letos zaključujeta dva triletna projekta, ki jih izvajata slovenski nevladni organizaciji, kot že prej omenjeni, projekt Slovenske Karitas, ki prispeva k učinkovitejši rabi naravnih virov za trajnostno preživetje najrevnejših prebivalcev, kamor je vključenih okoli 600 družin, in pa projekt Mirovnega inštituta za ekonomsko neodvisno ranljivih skupin žensk in deklet. Oba projekta, se pravi vsak projekt, je financiran v vrednosti 200 tisoč evrov. V Ugandi pa se nadaljuje projekt, ki ga izvaja društvo FAIR
In projekt bo povečal odpornost na krize in varnost preskrbe s hrano in vodo, predvsem med begunskim prebivalstvom. ITF, ustanova za krepitev človekove varnosti, pa v Zahodni Afriki izvaja regionalni projekt, ki prispeva k izboljšanju zmogljivosti strokovnega osebja na oddelku za makroekonomsko politiko gospodarske skupnosti zahodnoafriških držav. S slovensko Karitas ima zunanje ministrstvo že dolgoletno sodelovanje. Mi prepoznavamo slovensko Karitas kot pomembnega izvajalca slovenskih razvojnih in humanitarnih projektov, predvsem v regiji podsaharske Afrike in Zahodnega Balkana. Letos pa smo začeli tudi s humanitarnim projektom v Libanonu. Menimo, da je Karitas svojo mrežo lokalnih partnerjev in neposrednim dostopom do ljudi na terenu ima to možnost, da omogoča boljše delovanje v teh državah, kjer Slovenija nima svojih diplomatsko-konzularnih predstavništev. Tako je od leta 2008 Ministrstvo za zunanje zadeve podprlo projekte Slovenske Karitas v skupni višini 1,4 milijone evrov, od tega skoraj 600 tisoč evrov za afriške države, predvsem v Burundiju in Ruandi. Slovenska Karitas svojim delom prispeva k razvoju lokalnih okolij v teh partnerskih državah in izboljšanju življenjskih razmer njihovih prebivalcev. Projekti, ki so bili izbrani na javnih razpisih, so se oziroma se osredotočajo na doseganje varnosti preskrbe s hrano, dostop do pitne vode, dostop do zdravstvenih storitev, osnovnega šolanja, pridobivanja znanj in veščin, ki najbolj ranljivim družbenim skupinam prebivalstva omogočajo vir dohodkov, učinkovito rabo naravnih virov in podobno. V projektne aktivnosti so vključene lokalne skupnosti, ki živijo v zelo odmaknenih in težkih razmerah, kjer pomoč tudi drugih organizacij jih redkeje doseže. Projekte Slovenske Karitas, ki jih je MZZ podprlo, ocenjujemo kot učinkovite in trajnostne. Projekti so izvedeni v tesnem sodelovanju z lokalnimi partnerji, ki so na terenu stalno prisotni. Se pravi, partnerji, o tem govorimo razne lokalne Karitas in slovenski misionarji, živijo skupaj s tamkajšnjimi ljudmi, kar prispeva k odličnemu poznavanju lokalnih razmer in potreb. Na ta način projektne aktivnosti odgovarjajo neposredno na potrebe tamkajšnjih ljudi in ne na to, kaj mi mislimo, da te ljudje potrebujejo tukaj iz Slovenije. Sodelovanje s partnerji, ki so nenehno prisotni na terenu, prispeva tako k dolgoročnim učinkom projektov. Domačini so vključeni tako v načrtovanje kot izvajanje projektov in slednje jim marsikdaj prinaša tudi priložnost za zaslužek. Posebej velja izpostaviti triletni projekt v Ruandi, ki se letos zaključuje, ki je bil danes že omenjen. Gre za ta primer dobre prakse inovativnega projekta na področju varovanja okolja, predvsem z vidika vključevanja slovenskega projekta podjetja v projekt, tako v obliki finančnega prispevka, kot tudi v obliki prenosa znanja. Z opremo in pridobljenim znanjem za izdelavo stisnjenih zidakov, ki ga slovensko podjetje nudi tamkajšnjemu prebivalstvu, bo lokalno prebivalstvo v odročnih vaseh Zahodne Ruande pridobilo nove možnosti razvoja lastnih dejavnosti, ki jim lahko v prihodnje predstavlja pomemben vir dohodka. Ministrstvo za zunanje zadeve z slovensko Karitas odlično sodeluje tudi pri dogodkih ozaveščanja javnosti o pomenu mednarodnega razvojnega sodelovanja in humanitarne pomoči, dogodkih namenjenih strokovnim razpravam ter pri pripravi različnih strokovnih mnenj. Zahvaljujem se vam za slovensko Karitas za odlično sodelovanje. Hkrati pa želim v imenu ministrstva še naprej veliko uspeha pri akcijah za srce Afrike in pa z delom do dostojnega življenja. Hvala. Hvala.
Ob tej akciji seveda ne bi šlo brez medijev, tako da hvala vsi, ki ste tukaj. Hvala pa tudi več kot 50 radijskim postajam, ki oglašujejo brezplačno naš oglas za Afriko, 15 televizijskim postajam, časopisnim hišam in vsem ostalim, ki res podpirajo to akcijo že 15 let in brez katerih pač ne bi mogli doseči tega, kar smo. Ob tej 15. akciji pa se še posebej zahvaljujemo in izpostavljamo revijo in založbo Ognjišče. Namreč oni so z nami že od samega začetka, tako da so nagovorili v bistvu svoje bralce, da sodelujejo predvsem v akciji z delom do dostojnega življenja in smo hvaležni, ker velika večina teh darovalcev je ravno bralcev revije Ognjišče. Lani pa smo z Radijem Ognjišče tudi naredili eno zelo veliko akcijo v Pustni iskrici in smo veseli tudi tako lepega odziva in te možnosti. Tako da vabim Božota Rustja, ki prihaja iz revije Ognjišče in pa založbe Ognjišče in je bil tudi z nami že v Afriki, tako da se je lahko na lastne oči prepričal, kako deluje. Ne s tamo, ampak z Jano so pa šla prvič. Ampak lep pozdrav vsem. Ampak jaz nisem bil v Afriki prvič z Jano, ampak sem bil leta 4. januarja, sem obiskal Kongo in sicer Gomo. Takrat je leto prej, no, je v Sloveniji potekala pa ta misijonska trikraljevska akcija in sredstva od tega so šla za to sirotišnico v Gomi. Je namreč zanimivo, takrat je tam deloval misionar Danilo Lisjak, pa tudi mislim, da misionar Poljanšek, pa tudi marsikakšen prostovoljci Slovenije šel tja. No, dol sem šel po tem, ko je Gomo, mesto je skoraj na meji z Ruando, ko je Gomo zalila lava iz vulkana. Tako močno, da si v nekatere hiše šel v drugo nadstropje tako naravno skozi okno, toliko je bilo lave. No. Ta sirotišnica pa je ven iz mesta in je šla lava takole okrog sirotišnice. Prej je še, to je pravil misionar Danilo, je rekel, jaz sem otrokom rekel, samo glejte, lava gre. Zdi se ti, da ti gre počasi, ampak da je rekel to gre. Lava gre, otroci tečte, pejte, rešte se. In ko sem to rekel, sem tudi sam, je tudi sam tekel in je rekel, Bog ve, kdo od teh otrok se bo vrnil. In je rekel, v dveh mestih so se vsi vrnili. In je rekel, tukaj sem jaz videl neko Božje znamenje, da delamo naprej s to sirotišnico. In dol sem jaz šel takrat zato, ker so pa gradili s temi sredstvi iz Slovenije hišo in sicer hišo za dekleta, za punčke. Prav te sirote, ker je sirotišnica, to pa zato, da bi jim potem tudi omogočili šolanje, ker če jim ne daš šolanje, če jih ne izučiš za poklica, bodo še večje sirote. In za punčke, za deklice pa zato, ker so v Afriki ženske še bolj zapostavljene. Torej, že tam sem se prvič prepričal, da sredstva, ki izberemo tukaj, res pridejo do tistih, ki so jim namenjena. Drugič sem se to prepričal, ko sem bil v Ruandi in Burundiju, kjer delujejo predvsem slovenske usmiljenke, pa tudi drugi misionarji, kako to, kar je gospod Petar rekel, kako res one znajo večkrat oplemeniti ta denar, kako odgovorno s tem denarjem delajo in koliko so naredile. Tako da sem res videl ambulante, zdravstvene centre, porodišnice, šole in cerkve, ogromno število otrok, ki velikokrat edini obrok dobijo ravno v teh ustanovah misijonskih, edini obrok na dan ga tam dobijo. No, gotovo je bilo posebno doživetje v porodnišnici v kraju Ruzo, ki smo jo takrat blagoslovili in so se Sloveniji tudi res zahvalili. Kakor je posebno doživetje biti pri afriški maši, kjer nekaj sto otrok in odraslih, v nasprotju z nami, ki smo pri maši zakočeni in pri miru, pleše, poje v ritmu in je te otroke tako veselje gledati,
Nikoli ne bom pozabil pri slavi, ne, ko so peli slavo, kako je en deček, imel je na nogi take zvončke, pri slavi ga je prav, kot da je na fedrih je odskočil, ne, tista slava Bogu na višavah, je tudi on šel malo na višave. Ta se mi je vtisnil, torej, posebej spomin. Torej, dve stvari bi rad poudaril. Videl sem, se prepričal, kako gre do sredstva v res k ljudem, ki jih potrebujejo, kako so ta sredstva oplemenitena in drugič, morda kdo, morda celo med vami ali pa tudi v Sloveniji reče, kaj silite v Afriko, ko je pri nas toliko revnih ljudi. Res je, tudi pri nas so revni in jih ne smemo pozabiti, ampak take revščine, kot je dol, hvala Bogu, pri nas ni. In tudi plemenit človek bo tudi znal iz svoje revščine deliti z drugimi, ki so še bolj potrebni, kakor je on. Torej, in ob vsem tem res je bil tisti korak, da je revija Ognjišče šla tudi v to akcijo pravzaprav zelo lahek. In smo radi šli v to, čeprav ne, nas je prejšnji urednik in ustanovitelj, ki je umrl letos februarja, on ni bil preveč za te akcije, zakaj ne? Zato, ker je rekel, da včasih, ko so enkrat že poskusili in dali položnico v Ognjišče, so nekateri ljudje mislili, da je to položnica za naročnino in so se zbali in so telefonirali in je bilo teh telefonskih klicev ogromno, so se zbali, a nismo še plačali Ognjišča. No. Tega sem se moral reči, da sem se tudi jaz malo bal, ampak hvala Bogu ni bilo tako, ampak so se ljudje res velikodušno odzvali vabilo, ki je bilo priloženo v Ognjišču in da smo tudi v Ognjišču te akcije že večkrat tudi bolj obširno predstavili in vem, da so sredstva, ki so zbrana za te plemenite humanitarne namene, da so ta sredstva zbrana tudi s prispevki bralcem Ognjišča in se jim ob tej priliki tudi za to iskreno zahvaljujem. Hvala Božo. Zdaj pa nam daš bar hvala. Bodova bom mikrofonu našla s sodelovko Jano Lambek, ki že več kot 10 let spremlja vse te projekte povezane z Afriko in to res opravlja ne kot svoj poklic, ampak kot svoje poslanstvo in je na voljo vsaki uri in dnevu samo reče beseda Afrika. Izvoli, Jana, ona bo predstavila to, kar se je z lansko akcijo naredil in kar se bo z novo letošnjo akcijo. Sam moment. Lep pozdrav sem skupaj. Jaz bi vam pa rada še malo sliko pokazala, da se boste bolj predstavljali, kaj ta naša pomoč v Afriki dejansko pomeni, kaj je, da si lahko predstavljate. Tako. Mogoče, za začetek bi vseeno rada povedala, ker je 15. jubilejna akcija, kaj se je že vseh teh 14 letih izvedbe naredilo sredstvi akcije za srce Afrike, pa tudi ob sofinanciranju posameznih projektov strani Ministrstva za zunanje zadeve pa misijonskega središča. Res, sadovi so res lepi. V teh letih nam je uspelo zgraditi oziroma obnoviti in opremiti 7 šol in vrtec, 6 zdravstvenih centrov, center za fizioterapijo, 3 porodnišnice in 15 večjih vodnjakov. Kar pa je neprecenljive vrednosti, je pa to, da je bilo s hrano rešenih res ogromno življenj, na tisoče življenj podhranjenih otrok. Vsa ta naša pomoč ima pa še večjo vrednost, ker so bili vsa ta gradbena dela vedno vključeni tudi domačini, ki so s tem dobili priložnost za delo. To so večinoma revni podeželski kraji, ker se večino ljudi preživlja samo od tega, kar pridelajo na zemlji in so tako vsake priložnosti veseli. Tudi naši misionarji povedo, koliko ljudi bi bilo sicer lačnih, če ne bilo teh projektov, pa tudi neke veščine so dobili in tako lažje delo tudi v prihodnje. Pa
vsi ti projekti so nastali na podlagi lokalnih potreb prebivalstva. Starši so sami misionarje prosili, da bi imeli novo šolo za njihove otroke, matere, da bi imeli novo porodnišnico, vaščani, da bi bil vodnjak v njihovi vasi. In ko vidiš, ko si na terenu, ko vidiš te ljudi, v bistvu, kako so ponosni na to, ker so v bistvu tudi z lastnimi rokami zgradili, tudi vidiš, da gre en razvoj v teh krajih naprej, tudi ljudje se vidijo, da je nekaj več samo od tega dne in da je nekaj za prihodnost njih in njihovih otrok in da bodo s tem tudi lažje preživeli. Tudi čutim, ko sem na terenu vedno, kako so oni hvaležni Sloveniji. Koliko ljudem to pomeni, občutek, da vsej svoji stiski veliki revščini niso sami, ampak da nekdo misli na njih, da jih ima rad, da jim pomaga. In to vedno tudi zahvalijo, izrazijo to zahvalo s pesmijo, plesom in tako. In tudi oni nas imajo radi v bistvu nazaj. Na Slovenski Karitas smo res veseli, da je ta naša pomoč v bistvu prinaša boljše življenje, boljše osnovne pogoje za življenje revnim v Afriki, da so s tem tudi bolj samostojni in da se jim je povrnilo človekovo dostojanstvo. Seveda, to je pa vse možno samo v predanem delu naših misionarjev, ki so vsak dan tam na terenu, pa tudi sodelavcev lokalnih Karitas. Sliko samo mogoče nekaj projektov, kar sem jih opisala. Recimo, ta je bil zadnji večji projekt, gradbeni, zdravstveni, ravno na misijonu v kraju Musango pri sestri Anki Burger. Zgradili smo nove bolnišnične prostore za bolnišnično oskrbo otrok in odraslih. To je bil projekt vreden skor 200 000 evrov. Domačini tudi zdaj to pravijo, da je najlepša zgradba v občini in tudi zelo radi hodijo sem na oskrbo. Tudi dober zdravstven kadar je. Potem smo v vseh teh letih podpirali tudi veliko zdravstvene vzgoje za prebivalstvo. Tudi projekt Ministrstva za zunanje zadeve je podprl ravno na misijonu sestre Anke v kraju Musango in tudi v kraju Mukungu v Burundiju, kar je zelo pomembno za preventivo pred boleznimi, kot so malarija, AIDS, pa tudi v bistvu za osveščanje mater v času nosečnosti in tudi očetov in tudi po porodu, kar tudi ljudem pomaga k izboljšanju zdravja. No, tukaj je šola v Njangungu, to šolo imam po svoje tudi sama najraje. Zgradili smo jo s podporo Ministrstva za zunanje zadeve pred dobrimi 3 leti. Ako prideš na teren, imaš občutek, da je bila šola ravno danes zgrajena. Ker so otroci, učitelji, starši tako veseli, da imajo zdaj to šolo, ker 5 let so bili brez nje, ker jo je vihar uničil staro šolo, sedaj so pa tako veseli, da se lahko tukaj učijo, da dobijo kakovosten pouk in da to vedno pokažejo s par ur plesa in pesmi zahvalo res Sloveniji, da se lahko učijo. Ker izobrazba je pa tista, ki bo ljudem v Afriki pomagala, da se izkopljajo iz revščine in da bo imel kakšen poklic, boljšo prihodnost. Zelo dragoceni so tudi vodnjaki, pitna voda, koliko v bistvu se izboljša zdravje, ni več črevesnih bolezni, pa tudi, če imajo bližje vodo, ki je domu, ne nosijo več teh, sploh ženske pa otroci, teh težkih posod z vodo do svojega doma, tudi voda je življenje in zelo dragocena. Kot sem pa že omenila, res s hrano je bilo rešeno na tisoče otrok, ki so bili podhranjeni. Če jih pravočasno odkrijo, se jim zelo pomaga in jim ne pušča takih posledic za celo življenje, ki pa so, da se v bistvu počasneje telesno, pa tudi umsko razvijajo. Tako da tukaj na sliki je deklica Sofija, zgoraj levo, ki so jo pripeljali v zdravstveni center v Mukungu, Ruando. Njeno življenje je res na nitki viselo, pač napihnjena je, ker nima beljakovin, voda se napihne, ampak hvala Bogu so v bistvu njeno življenje rešili in danes je tako vesela deklica, ko karteli, ki jih vidite na sliki, ki so v centru že nekaj mesecev, potem so veseli, kadar so pa podhranjeni, so pa zelo, zelo žalostni. In to so vsi darovi slovenskih darovalcev za srce Afrike, pa skupaj tudi z Ministrstvom za zunanje zadeve, ki res rešujejo življenja ljudi v Afriki in jim pomagajo k boljši prihodnosti. Sedaj pa nekaj o lanskoletni akciji. V lanskem letu smo zbrali kar 184 750 evrov. To je bila do zdaj najbolj uspešna akcija do sedaj. Lahko se zahvalimo res veliki medijski podpori, ker tudi mediji ste res glas revnih, naš glas revnih v Afriki. Tukaj še posebej velika zahvala Radiju Ognjišče, ki je bil z nami tudi na terenu in Pustni sobotni iskrici.
No, lani smo, največji projekt, ki smo ga lani podprli, je bil v bistvu center za fizioterapijo v kraju Bujumbura v Burundiju, kjer deluje sestra Vesna Hiti. To je dnevni center, kjer oskrbujejo 160 mladih in otrok, tako z duševnimi motnjami, kot tudi z invalidnostmi. In prej so imeli zelo majhne pogoje, sedaj pa so ti pogoji dostojni za fizioterapijo. Lahko hodijo na fizioterapije tudi ljudje od zunaj in s tem center tudi nekaj malega zasluži za samo oskrbo. Tudi kadar je sedaj zelo vesel, ker imajo dobre pogoje za delo. V gradnjo tega centra je bilo vključeno 80 domačinov, ki so s tem v bistvu tudi zaslužili za svoje preživetje, za preživetje njihovih družin. Sestra Vesna res izraža veliko hvaležnost vsem v Sloveniji, ki pomagajo, ki imajo radi te otroke. Še sama ne more verjeti, da se je toliko zbralo, toliko naredilo v tem dobrem letu. Potem lani smo tudi dokončali gradnjo 6 dodatnih učilnic osnovne šole v kraju Kiguhu v Burundiju. Sedaj je le do 60 otrok v enem razredu, prej je bilo 90 in kot mi je povedal ravnatelj, se je zdaj v bistvu kakovost pouka zelo izboljšala. Pred 20 leti je bila ta šola po zaključnem znanju na izpitu zadnja med 20 okoliškimi šolami. To leto je pa v bistvu dosegla najboljši uspeh in za nas sodelavce Caritas v bistvu ni večje sreče, ko vidimo, da ima ta naša pomoč res konkretne učinke na boljše življenje ljudi v Afriki, na življenje otrok, ki so prihodnost Afrike. Tudi lansko leto smo podprli s hrano preko 200 Tudi lansko leto smo podprli z obroki hrane za pomoč preko 200 podhranjenih otrok v Safi v Centralnoafriški republiki, pa tudi, to je bila tudi pomoč za doječe matere, ki so tudi pogosto same lačne. V času koronavirusa je pa seveda ta pomoč veliko, veliko bolj dragocena, kot je bila prej. Podprli smo tudi gradnjo 2 vodnjakov na tem misijonu. Vrtine so se zgradile. Prej so ženske hodile zelo daleč po vodo s 25-litrskimi kanticami, zelo težkimi. Sedaj je pa to v središču kraja, je tako za lokalno prebivalstvo, kot tudi za potrebe misijona, je voda in so zelo zadovoljni, da ni treba več opravljati tega težaškega dela in seveda, da imajo na razpolago čisto pitno vodo. No, danes je bil že večkrat omenjen projekt v Ruandi, ki pomaga bolj učinkovito rabiti naravne vire 6 revnim družinam. Preko tega projekta smo v tem letu tudi pomagali izboljševati kmetijske prakse. Družine so dobile semena, zelenjave, pa tudi tiste koze, ki smo jih kupili prvo leto za vsako družino koze. Kozo ima že 730 podmladka in tudi matere, ko sem bila nazadno, tam so povedale, da odkar so v tem projektu družini niso več lačni, niso podhranjeni. Poleg tega smo lani tudi pomagali posaditi 643 tisoč sadik dreves, ker to so zelo gorata območja, velike erozije, veliko zemlje odnese dež in tako ljudje izgubijo polja, pa tudi 5 hektarov teras smo zgradili za ta namen, hkrati pa tudi ljudi usposobili za zagon obrti in dobili so subvencije. Večina pač teh staršev, ki imajo že družine, so nadgradili svojo dejavnost, kakšno kmetijsko dejavnostjo, da so kupili še kakšen košček zemlje, kakšno žival dodatno, da tukaj prodajo na trgu. Mlada dekleta pa so začele s kakšno dejavnostjo, kot je šivanje, trgovinica. Samo z izposojo denarja, recimo za 40 evrov se jim je že izboljšalo življenje. In vidiš, kako te ljudje žarijo, ko začnejo nekaj denarja zaslužiti, ko se lahko kupijo kakšno obleko za družino, ko imajo hrano. Res ta pomoč prinaša res konkretne rezultate. No, v tem letu smo tudi del sredstev na željo naše države, Ministrstva za zunanje zadeve in tako je bilo tudi prav, ker potrebe so bile ogromne, namenili tudi v sklopu tega projekta za pomoč o pandemiji COVID-19. Vseh 600 družin je prejelo hrano in sicer fižol, koruzno moko, riž, pa tudi higienske pripomočke, milo, posode za vodo. Tukaj so družine dostkrat to krevne, da niti za milo nimajo. V teh časih pandemije je pa seveda higiena še bolj pomembna, tako da rekli so ob tem, ko so dobili to, radi vas imamo, Slovenija, so bili zelo hvaležni, ker najhujša posledica
pandemije COVID-19 v Afriki bo v bistvu lakota, ker ljudje se tam preživljajo v bistvu iz dneva v dan in zaradi zaprtja, karantene, pogosto ne morejo pač prodajati svojih stvari in s tem nimajo za hrano in so lačni, tako da je ljudem čim bolj treba pomagati tudi v teh časih. Kot že nekaj let, smo pa tudi letos omogočili hrano za šolarje na Madagaskarju, kraju Petafa, kjer deluje misionar Janez Karmel. V času zaprtja karantene so hrano namenili tudi v bistvu bolnim otrokom starosti do 15 let, pa tudi porodnicam. Tako da Janez tudi sam pravi, da bo ta pomoč po hrani letos še bolj potrebna in tudi sprašuje se, kaj bo v bistvu, če še zelo močno udari virus v Afriki, ker v Afriki je tudi zelo šibek zdravstveni sistem. Tako da Afrika zdaj bolj kot dajkoli potrebuje našo pomoč. No, v letošnjem letu bomo zopet največ sredstev namenili sestri Vesni Hiti in centru Akamuri v Burundiju, da to dogradimo do konca. Sestra Vesna nas je v letošnjem letu prosila za Burundi še za pomoč pri gradnji v bistvu sobe, prostorov za delavnice, da bojo ti mladi invalidni otroci se usposobili za kakšen poklic, kot je mizarstvo, šivanje, za druge poklice in da se bojo s tem lažje znašli v življenju. Nadaljujemo tudi s pomočjo s hrano tako v Centralnoafriški republiki kot na Madagaskarju. Sestra Bogdana Kavčič nas je prosila tudi za nakup zobozdravstvenega stola za njihov zdravstveni center, ker ponavadi na podeželju ni zobozdravnikov te oskrbe, sedaj pa država dovoli in ljudje so prej zelo trpeli, ker so si sami ruvali zobe doma, zdaj pa to ne bo več potrebno in smo tega tudi zelo veseli. Nadaljujemo pa tudi še s projektom Ruandi, ki ga podpira Ministrstvo za zunanje zadeve. V sklopu tega bomo letos omogočili še 11 črpalk za vodo, pa tudi sončne celice z lučjo iz akcije Za srce Afrike za dodatnih 130 družin, ker jim v bistvu elektrika ogromno pomeni. Prej, ko niso imeli elektrike, so se tudi otroci zelo težko učili zvečer, zdaj pa to možno. Tako da to so potrebe in želje ljudi v srcu Afrike, ki so res zelo hvaležni. Tudi letos prosimo vse ljudi za pomoč, da preskočijo na ta pomoč. V bistvu že z majhnim darom v Afriki misionari lahko naredijo res veliko. Dvojček te akcije Za srce Afrike je pa program z delom do dostojnega življenja. V ta program imamo vključeno približno 300 družin, pa še 50 drugih, predvsem nekaj od teh je zdravstvenih delavcev, nekaj od teh je učitelj. Gre pa za to, da z mesečnim darom iz Slovenije lahko posameznik pomaga oziroma podpre delo in zaposlitev človeka v Afriki. To je neko botrstvo za družine, to se pravi z delom, lahko ljudje dostojno preživijo svoje družine, uredijo zdravstvene zadeve za otroke, najnujnejše in vse ostalo. Tako da ta program je zelo pomemben, 600 darovalcev redno mesečno podpira ta projekt in nanj smo zelo ponosni, ker je nek unikum v tem prostoru našem in ima tudi zelo dobre učinke. Tukaj bi pa povabil gospo Ido Rus, ki je 9 let naša podpornica ravno v tem programu, da mečkam pove, zakaj. Ja, jaz se najprej upravičujem, zato ker jaz nisem ne bil vešča takale govora. Sestra Anka je rekla, da je imela probleme s slovenščino, ker se ni videl. Jaz imam bolj probleme s tem, ali slovnično govoriti, ali po domače, ponavad, ker se skupaj zmešam. Kar po domače. Kar po domače, neče mi bo rata. Z možem sta se pred 9 leti odločila, da bova podprla z mesečnim prispevkom to akcijo z delom do dostojnega življenja. Nama to ni pomenilo kakšnega bistvenega znižanja družinskega proračuna, so se pa v bistvu
zavedala, da nekomu, neki družini, pa to pomeni plačo, kar za ponavadi cel mesec, da lahko preživi sebe in družino. Ker sem menila, da v bistvu, če nekomu daš miloščino, po eni strani razvrednotiš tega človeka, sama sem pa tudi mnenja, da z miloščine, da se lahko tisti, ki so pač revni, da se miloščine lahko tudi navadijo, da nekako pričakujejo od nas, ko smo v teh bogatejših državah, da, da smo jih kar dolžni pomagati, da darovati jim, ne. Kar pa sigurno daljnoročno ni v redu. Meni je bilo zelo veliko pomenilo to, da, da, da je šlo, da sem se zavedala, da je šlo za konkretne družine, za konkretno pomoč. Tako da sem bila zelo hvaležna, sem zelo hvaležna, da lahko vsak let preberem, kaj se s tem družinam dogaja. Slovenska Karitas nam pošilja domov poročila, kako družina napreduje. Vsako leto smo tudi povabljeni na ta srečanja s sestrami, z misionarji, ki konkretno povejo svoje potrebe. Meni pred 8 leti mož umrl, sem tudi sama ostala s 5 otroki, to govorim zato, ker sem ravno tist let dobila to poročilo, da je ta prispevek namenjen vdovi s 5 otroci in sem se čutila kar nekako povezano z njo v njeni stiski. Sama sem bila tudi zelo hvaležna, imela sem 2 leti nazaj priložnost, da sem šla sama na, oziroma sama v okviru manjše medicinske odprave, živeti za 1 mesec oziroma delati v dispanzer v Mission Ampitafam, ki je Jana že prej omenila pri Janezu, gospodu Janezu Karmelju. Zame je res enkratna izkušnja, življenjska izkušnja, moram reči. Ko smo se srečevali s konkretnimi stiskami teh ljudi, s podhranjenimi, ogromno otrok podhranjenih, ki so umirali pred našimi očmi, ker nismo mogli čist nič narediti. S tem predvsem mamicami, mladimi mamicami, ki dejansko one niti ne vejo, koliko so stare, ki sprašujejo, koliko so stare. In spominjam se ene deklice, 3. otroka rodila, 1. rodila mrtvorojenega, 2. zdravega, 3. otroka rodila mrtvorojenega. In je misionar rekel, najbrž ga bo, jo bo mož zapustil zaradi tega, ker velja za, ne vem, zakleto. In takih stisk je res veliko bilo. Priča smo bili res tem stiskam. Po drugi strani pa tudi smo bili priča res temu, koliko pomeni ta denarna pomoč, ki je namenjena predvsem ženam na tem misijonu, za njihovo delo. One so skrbele za, to, za, za ta misijon in zato bile primerno plačane in so lahko svoje družine preživele. Imeli smo tudi priliko se srečati z misionarjem Pedrom Opeko. On je rekel v bistvu, da kdor zakonito dela, da lahko si zagotovi vsaj enkrat, enkrat na dan, da se do sitega naje, da pije, da uživa pitno vodo, da lahko poskrbi za svoje zdravje, da plača to zdravstveno oskrbo, da lahko živi v dostojnem stanovanju, da lahko v bistvu tudi vse primerno obleče. Da je tak človek, ki v bistvu živi človeka dostojno življenje. In tudi meni je veliko to pomenilo, da v bistvu Pedro je rekel, da seveda imamo mi pravico,
da uživamo vse tiste dobrine, ki smo jih sami ustvarili, ker sigurno s poštenim delom mislim, da se vsak, da je plačan, mislim, se trudimo za to, da nekaj zaslužimo, ni ta denar, ki bi nam bil poslan sam po sebi, samoumeven, da bi bil, ampak ob tem nas vabi, da ne bomo slepi za stiske bližnjih in da s tem, kaj dajemo, usmislimo življenje njim, pa tudi sebi. Jaz zaupam, da vsi ti delavci na terenu, predvsem misionarji, da oni najbolj vejo, kam gre ta denar, da gre res v prave roke, prek te akcije z delom, pa tudi z raznimi pomočmi, kot smo že danes slišali, tistim, ki so res potrebni. Najlepša hvala, gospa Ida, za tako lepe misli.